Ja. Ej, mislim, da je danes čas za meso, ker ni bilo še mesa do zdaj, a ne, da ga ni bilo. Za vse tiste, ki ste se spraševali, kje je meso, evo, tukaj. Danes kuham hrustljavega piščanca v pečici. Čist simpel, čist easy in hiter. Enostavno, sveže, božansko. Simpel, sveže iz kuhne. Ok, tukaj imam piščanca, moko. Zdaj bom ubila dve jajci. Evo, ena. Popolno, dva. Razžvrkljamo. Dodamo mleko. Kar dosti mleka. Ampak to ni navaden piščanc. To je hrustljav piščanc s paprikino skorico. Tako da, v jajce dodamo še zmleto papriko. Evo, in vse je pripravljeno, da začnemo panirati. Ok, začnemo s tem, da vzamemo file piščanca. A ja, pa še to vam moram povedati. Pred temle sem ga samo posolila in posula s česnom v prahu. Res spremeni vse. Najprej moka, jajce s papriko, evo, in drobtine. Da vam še to povem. To so domače drobtine. Vse, kar je bilo, je, da sem narezala bageto, dala v pečico na 100 stopinj in sušila, dokler ni bil popolnoma trd. Potem pa samo zmeljaš v mikserju. Drobtine kar tako pritisnemo, zato da se res primejo piščanca. Potem malo otresamo in damo na pekač. O, glej srček! Pa nadaljujemo. Ok, jaz sem končala. Pač toliko v izi, pa presežem, da že dolgo ni bilo panirati. Z moko, jajcem z papriko, pa domačimi drobtinami, ej, zmagovalna kombinacija, resno. Resno, če zmore 15 letenca, ja, zdaj sem še 15, 15 sem še, zmorete tudi vi. A niso to res najlepši panirani zrezki, kar ste jih videli v svojem življenju? Pa še v pečico grejo. Nobene ponve, nobenega olja, ne rabimo zdaj. Pač res ne. Nobene ponve, nobene posode. A ja, edina stvar, ki še je, je, da jih na obeh stranih polijamo z malo olja, lahko olivnega, kjergakoli. Jaz dam rada kokosovega, ker je pač rada imam kokos. Tako da gremo še to narediti, ok? Ok, tukaj imam malo kokosovega olja. Jaz bom sad ga takole polila. In zaradi tega bo skorica še bolj hrustljava. Ampak to so resnično najboljši panirani zrezki. Ampak ne maram reči panirani. Dajmo jim reči hrustljavčki s papriko. Ali pa kaj tacga. Hm? Kakšno bi bilo njihovo ime? Ok, smo. Zdaj pa z njimi v pečico. Evo, 200 stopinj. Bojo pa kar rabili nekaj časa. Ene 45 minut. Ali pa mogoče bojo že malo prej. Odvisno, koliko debele zrezke ste naredili. Ampak pa koliko velike, a ne? Ampak teli bojo po mojem rabili ene 30 do 3 četrt ure. 30 min pol, od pol do 3 četrt ure. Ampak se bomo vmes preverili. Se vidimo. Ok, minil je dobrih 20 minut. Mislim, da je čas, da enkrat obrnemo piščančka. Evo, takole zdaj izgleda. Ni še pečen, ampak je na dobri poti do tega. To bo tok hrustljav. Če imate radi hrustljave stvari, karkoli, če imate radi piščanca, boste oboževali to. Pač resno, to je tako sanska kombinacija. Resnično. Pa, a niso lepi? A niso lepi? A niso res lepi? Pa naš srček? Pa še približen enkrat tok. Bomo videli, preverimo vmes. Pa serviramo. Jaz najraje jem tega piščanca z malo popečenega kruha, pa moje mi super namazi. Zgleda dobro, a ne? Jo, jaz ne morem več. A lahko jem.
Zdaj ne vem, če se to sliš, ampak to tako hrusta. To je vse za danes, ampak se pa vidimo naslednji teden. Soboto bom spet tukaj kuhala. No, se vidimo. Enostavno, sveže in božansko. Simpel, sveže iz kuhne. Yes. Oh, God. Check it down.